Dobrodošli v novem vlogu in delavnici MP. Ne, sej ne, sej ni. To je najna delavnica, kjer se bo lotila na taha posebnega projekta. Meni je bilo pač med korona dohčes in sem kupil nov set platišč pa gum. Zdaj bo pa jim Andraž lih malo dela, da jih tudi primerno zaščiti. Kolikor je Primož omenil, da rabim kaj spucati ali pa kaj zaščititi, jaz sem itak takoj za, to Primož itak ve. Sicer ta zadeva ne bo tako dobra, kot kar pri Mateju Pavliču, ampak glede na to, da je to obnovljeno platišče, pa nova guma, pomeni, da jaz ne rabim nobenega prekomernega čiščenja, nobenega poliranja, ampak površina samo pripravila za zaščito in dejansko nanesla zaščito. Pri operi avto se itak midva redno zalagava, pa tudi tokrat so poskrbeli, da imava vse, kar bova rabila za to nalogo. Prva stvar, tak večnamensko čistilo, s tem bova razmastila gumijaste površine, in pa Gion Prep, s tem bova razmastila barvane oziroma celo površino platišča. Potem pa, kar se tiče zaščite, Tire Q2, to je v bistvu nek premaz za gume z CO2 delci, tako da bo v bistvu tudi mečkan zaščite, ne sam pač CI. In pa keramika za platišča od Carbon Collective, to pa tudi že poznana zadeva za naju. Pa itak seveda en kup mikrokrp, pa dodatkov, pa seveda rukavice, pa obvezno, ene take papuče za doma, da je udobno. Najprej bom razmastil gumijaste površine in sicer tale celoten zunanji del bočnice, zato, ker je v bistvu še ne par ostankov tistega lepila oziroma premaza, ki vulkanizer zmontira gume. Takole lepo našpricano in zdrgnemo noter vse kotičke. Z gumo bom pa začel zato, da se kasnej tele mastni delci oziroma lepilo ne prenese na platišče, ker se pa tudi keramika ne bo dobro parjela. Najbolj učinkovito je z kratkimi pa hitrimi gidi. Pa ne pozabiti, takole malo stisnete čopič, pa še po robu notranjem lepo. Kasneje bomo pa ta postopek samo na rahlo še ponovili, da se bo potem tudi premaz za pneumatike bolj šparjel. Takole samo še obrišemo na suho. Zdaj pa je čas, da razmastimo tudi vse površine na platiščih. Sem pravil takole najprej Gion Prep krp. Krp suvereno našpricamo, pa vzamemo krpo, pa lepo takole oprišemo dol vsa olja. Zdaj, če ta platišča ne bi bila nova oziroma obnovljena, bi pač mogli čez več različnih stopenj čiščenja, pa po verjetnosti tudi poliranja. Ker pa je tole praktično na novo pobarvana zadeva, je to povsem dovolj. Pa, ker sem jaz zvedel, da se bova lotila te zadeve, najprej še nisem videl slike platišč. In če bi mi Primož prej rekel, da bo imel to tole toliko krakov, kakor jih ima, bi jaz po moje še enkrat premislil, ampak nej mu bo. Včasih se splača kaj taha tudi zamolčati. Čist na hitr pa po domače, kaj je to keramičen premaz za tiste, ki ne veste? Če poznate voske, tole je v bistvu ena stopnička ali pa celo dve stopnički višja zaščita. Se pravi, dlje obstojna, bolj zaščiti, tale, ki je namenjen za platišča, je tudi temperaturno bolj vzdržljiv in načeloma s tem zaščite platišča, da se umazanija ne prijema toliko gor, in je tudi samo čiščenje lažje. Tale zadeva od Carbon Collective je zame precej preprosta za uporabo, tako da je tudi namenjena za bolj take lajke, ki nismo ravno profesionalci ali pa vešči. V bistvu na začetku naredite par kapljc več, kakor ponovati, tako da se v bistvu ta aplikator navlaži, potem pa dodajte tam po 3 do 4 kapljce. Zdaj, bistvo je, da v roku 2 minut zadevo potem še prebrišete, če so kakšni high spoti, da se pač zadeva od stran, da se ne zasuši in ne zgleda grdo. To pri meni ponovadi pri takih platiščih deluje tako, da najprej naredim celo notranjo stran, to ponovadi v 2 minutkah se zrihta in pa potem skrpo obrišem.
notranji del je premazan, zdaj pa takole z novo svežo mikrokrpo lepo zadevo narahlo, ampak res narahlo zbrišete, tako da ni kakšnih tistih predelov, kjer bi se malo več poznali. Morate se pa zavedati, da tale mikrokrpa bo po uporabi šla samo še v smeti, ker bo tudi ona postala čist hidrofobna. Zdaj pa začenja ta zabavan del. No zdaj pa ta zajed, ki se draž matra s tistimi kraki pa pucenem pa zaščita, lahko jaz povem, koja je fora teh felten. Jaz sem jih ene pol leta jaskal pa vsud po internetu, najdel sem jih nekaj v Španiji, ampak tam ni bilo nobenega za doklicati ali pa kontaktirati. Pol mislim, da Češka ali Poljska sem jih najdel, pa sem se preveč zajed obotavljal, nisem videl, da bi jih kupil ali ne, ampak v tistimu zajedu se jih pač že prodal oziroma jih je en drug kupil. Pol sem pa tukaj v Sloveniji najdel enega majstra, ki se ukvarja v bistvu z obnova, pridobivanjem, pač išče feltne različne, predvsem za starodobnike, za stare avte, pa tudi za malo novejš. In sem rekel, pač jaz tu iščem, take feltne iščem, če jih slučajno najde. In jih je najdel, si jih je obnovil, pač problem je bil, masa bila škrbljena od kakšnih robnikov, pa stare so bile, ampak takrat jih je obnovil, jaz sem bil res presenečen, res je ful dober naredil. Se tudi slik oziroma izvida se vidi, koliko so svetleče, koliko je res tu na nivoju. Tako da jaz res priporočam, če iščete kakšne feltne, ki jih drugač ne najdete, pejte na Oldtimer Wheels, je na Instagramu, je na Facebooku, res je odziv in pa res dober naredi. Mislim, da je izcela, tako da idealno. Tale zadeva se bo mogla sušiti še naslednjih 24 ur. Jaz pa bom zdaj le še pred koncem premazal gume. Na srečah nisem nič umazal mi s keramiko, tako da ne rabim nič več razmaščevati. Tole, tako kot sem že prej rekel, GMQ2 Tire. To je v bistvu dressing za gumo, obenem je pa tudi v bistvu zaščita za gumo. Se pravi, proti bledenju, proti umazaniji, za lažje čiščenje, pa tudi bolje v bistvu obstojna, kot pa navaden dressing. Tako da, evo, tukaj damo malo tale lušten aplikator. Zdaj pa previdno in natančno lepo umasiramo na tale bočnico gume. Pa najbrž ste opazili, da ni to lih ena navadna guma, ampak je lih malo posebna, malo drugačen profil ima. Je semi slik guma, kar pa meni, da je poldirkalna, ne Andraž, nekaj tam. Ja, tako, ampak še vedno homologirana za na cesto. Še vedno, ja, tako da se lahko uporablja in na stezi, in na cesti, pač kjerkoli. Edin pa mokadamu pa najbrž ni lihvan, kaj jih lahko hitro uničiš. Zdaj, na trhu obstaja veliko različnih proizvajalcev teh semi slik gum, med njimi je najbrž najbolj poznan Yokohama, ampak temu primerna je tudi cena. Jaz sem se pol na koncu odločil za Nankang, sem pogledal tudi cene pa mnenje drugih uporabnikov. In so rekli, da so ful zadovoljni z njimi v suhmu, pa tudi v dežju. Zdaj, ta avto oziroma kjer avto se najbrž ne bo lih vozil veliko v dežju, ampak precej v suhmu. To, pa tudi za ta avto v bistvu je zelo težko dobiti to dimenzijo pa vsemi slik. Tako da Nankang je v bistvu eden redkih, ki proizvaja to dimenzijo. Pa, da ne bo kdo zamešal, Nankang dela tudi take low budget gume za na normalne avtomobile oziroma normalnih dimenzij in normalnih sestav. Ampak tele poldirkalne gume pa v bistvu so kar ene boljših. Pa še mem rede, tudi fičko ima Nankang gume. Andraž, zaključil zdaj stale. Ja, zdaj me pa čakajo še tri take, tako da mi da bo tale vlog zaključila tukaj. Hvala Operja Auto, da ne vedno zalagate z dobro robo. Pa Oldtimer Wheel za odlično obnovo platišč. Res, super je bilo. Zdaj pa sam še čakava, da v komentar napišete, če kdo ve, na katero avto oziroma kateremu avtu pripadajo tale platišča. Več pa pokažem kmalu, tako da subscribejte za še več.